države, kar vsaj tri ali štiri razprave Evropskega parlamenta, komisijo, ki nas zdaj spet pregleduje, kritična poročila mednarodnih institucij. Vse to so dejstva, ki jih lahko pogledate na spletnih straneh, svetovnih oziroma tudi evropskih institucij. In rabim, da tu pojasnjujem, zakaj se je Slovenija odmaknila. Bilo je to res obdobje, ko se je v Sloveniji in o Sloveniji govorilo z nekim slabim predznakom in z zaskrbljenostjo. Danes tega ni. Danes lahko s ponosom povem samo eno anekdoto zadnjih dni, ko mi je gospodarstvenik, podjetnik pisal iz Bosne in Hercegovine s ponosom, da lahko danes gospodarska podjetja za neko dobro atmosfero zaradi tega, kaj Slovenija z novo politiko počne, solidarnosti na Balkanu, spet uspešno poslujejo.